Jolce, imam moj bike mentor, tako svetuje mi, kaj jaz, kaj hočem kakšno neumnost narediti s koleso in on tako, pa zakaj, se ne rabi, pač s tem svojim... Ja, hotel si ga prodati. Ja. To, recimo, to sem ti rekel, da ne tega naredi. Ne, hotel sem prodati. Da če že kupat... prodaš, prodaj e-skuter nazaj Žanu Mahniču, ki ti ga je prodal, ker je svojega upgradeal. Čakaj, ti si skuter si kupil Žana Mahniča. Ja, zakaj pa ne. To je boljša zgodba kot resnična zgodba. Ja, Žan Mahnič je rekel, eš kaj... Ne, šel je na enega močnejšega. Ja, ja, on je šel na močnejšega in je imel tega za šloh in je rekel, ti mi izgledaš, a ne, za bolj šloh. Zgodba razpada, Joco, zgodba razpada. Ja, ne, Žana Mahniča sem enkrat videl na Eskiroju in... A ja, ono tudi Eskiro. Ja. A to ste vi. Ja, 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 to smo mi... Seksi pevci. A si poslušal komad, kaj sem ti ga poslušal? Kaj je on? On je pevc. A? Žan Mahnič je pevc. A nima. A ne, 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 ne. To, ne. Žan, kva je že on, Žan? Papič. Serčič. Ne, Žan Papič je komic. Serčič. Žan Serčič. Zamenil sem Žana Serčiča, kaj je seksi pevc. Žanom Mahničem, kaj je politik, kaj... Ja. In ne poje. Ne poje. Ja, ne poje. Ne veš. Londra, ja. Popa. Kaj pa, če ima angelski glas? Pa mu delamo krivico. A je to zdaj političen podcast, rato drugač? Ne, ni ne, sam, jaz sem povedal kolesarstvo, da moj največji nasvet tebe bil ne prodati kolesa. Mislim, hotel sem prodati kolo, zato ker sem hotel imeti en kolo, da me ne bo strah, da mi ga nekdo sune, ne, kaj okrade. Pa sem pa rekel, pa se vse en. Pa sem bil tako, a se res vse en. Zgodbe postajajo boljše in boljše. Sam to pa res. Ej, mi moramo imeti podcast o zgodbah, ej, ki so se nam zgodile. Žgodbe. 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 Ej, škaj se pa meni zanj zgodilo? Sam to, sam tako ena ura. Aha, aha, aha. Ej, škaj se pa meni zgodilo? Ja, to ni nič. Škaj se pa meni. Meni se nekaj podobnega zgodilo, sem, da je moja zgodba bolj pomembna, ker sem se meni zgodilo. Ker se je meni zgodilo. Ampak vi morate vedeti, da najbolj nore zgode se pa men zgodijo. Tako je, ja. To me je Jim Carrey, ne? All the crazy things happen to me. To vsak komik ima. Pazi to, ko se pa men naredilo. Stojim v vrsti v trgovini. Ne, ben ne gre v trgovino. In pol, pazi to, sedmo se je bilo, sedm. Ko je Jankovič, ko je še bil v Mercatorju, rekel, ko je pet, se odpre nova blagajna, nas pa sedm. Se je odprla? Ne. Ne. To vidiš? Ne, ne, ne. Dobra zgodba. A ni v Lidlu tako, da kaj je pet odprejo novo? Ne vem. Si to zamešil? Ne vem, mogoče. Ej, a si ti zmislil to zgodbo? Ej. No. To je podcast o zgodbah, ne vole... Oh. Veš kaj, gremo nazaj na originalen podcast. Gremo na originalen podcast. Ok, ok, pejmo. Poslušaš podcast, a res tega ne veš, z vami sva Sašo, Aleš in pa Jože, ki je prišel dan s kolesom. Koliko jih imaš? Koles? Ja. Jaz zdaj imam pet koles. Pet? Ja, ki mora enega prodajam, ne. Dve mestni kolesi imam. Zdaj pa dve? Ja, ne vem, zakaj pa imaš ti štir kolesa na avtu? Tle ne ima dolgo, ne. Tle ne ima dolgo, model. Ne, to je ena nula. Ne moraš, ne. Kva sem te zabal. Ja, ja, ena nula. Ful bo v krogu, kva ga je zabal. Prav vidim ljudi, ki zdaj slušalkam hodijo po pločniku in morijo. In na glas rečem, kva ga je zabal. Ta stari, jaz čutim, da je zdaj le eno troli to poslušal, pa se je zadrl. Kva ga je zabal. Ja, v nesmislih, bravo, vodiš ena nula, Jože, proti vsem ostalim. In je da sluške dol in je pojel, poslušam podcast, res tega ne veš, z Alešem in Sašotom, pa gosti v Rino za bol. Lej, sam vprašanje je, zakaj bi imel človek dva mestna kolesa. Dve mestni kolesi, misliš? Ja. Je kva? No, zakaj imaš dva? Vse se ne možeš z dvema pelati. Lahko ti bojem. Ja, povej, se to sprašujem. Zato, ker tale recimo je mal bolj pokončno sedim, bolj tak holandski, se pravi za v rekelcu, obleki. Ej, sem to pa res. Po leti sem bil na Nizozemskem, vsi imeli tako ful visoke, vsi tako se visoko nosijo. Lepo priden bil si v Nizozemskem. Ja. Ne, ne, ne. Zato samo... ti je bilo pomembno zdaj, da moja zgodba. Ti si me nekaj vprašal in potem ti meni poveš. Da si... Pa če me neben ne vpraša, kje sem bil na dopustu, pa že... Ej, škaj se pa meni zgodil? Že se
teden podcast, ne vem, ni za to. Zanimivo, da mi odgovarjaš na moje vprašanje, ampak jaz bi pa nekaj podobnega na to temo rad povedal. Sem zato, ko Saša ni šel na dopust, potem on mene ne vpraša. Veš, kaj, potem on bi, ko jaz bi kontra vprašal, kje jsi pa ti bil? On ful hoče govoriti, kaj je bilo. Da bo šlo, bo šlo. Sašo, ne ga prekinjati, no, v kolesi. V glavnem, sorry, jaz se opravičujem. Drugo kolo, ta je bolj holandski, se pravi, bolj po konci sediš, on je pa malo bolj agresiven, tako da če zamujam na televizijo ponavadi ob nedeljah, un ga vzamem, ker un je... Ko pomeni agresiven cestni bicikl? Mal bolj na... agresivna drža več na rokah si naslonen kot pa na riti. Se pravi, ti, ko greš od doma, pogledaš na uro, pa rečeš, rabim agresivn cestni bicikl, ker če nem zamudo. Ja, po mojem, da sem lahko 10 minut prej v mesto ali pa 5 minut prej. Aerodinamika, bolj aerodinamična, bolj nižji, kot si. Se ti tako strašno modi, pol vzameš pa cestnega, grevel? Ne, sem že šel tudi zunim, ja, sem pa imam tam zaplet z temle vrtarjem, ker on načeloma ne sme kolesno odspustiti. Pa moram jaz prepričati, da je to kolo v resnici rekvizit. Se pravi, dva mestna, en gravel. Pa gorsko kolo. Aha. Ja, pa, ampak zdaj imam dve gravel kolesi, ne, ker en ga prodajam. Zdaj, kaj si pa potem kupil dva? Kjera dva? Ja, če imaš dva gravel bicikla, pa zdaj en prodajam. Ja, enega sem jih kar kupil, zdaj ga pa prodajam. Jaz nisem tako, ko ste rekli, najprej proda kolo, da bo novega kupil. Aha, ti nisi ne, hotel biti brez gravel bi bicikla in si kupil. A ja, ker kva, ne more si prvoščati, da bi imel še en kolo... en mesec. Ja, ne vem zdaj, kaka je plačna razlika med popom pa RTV-om. Zgleda, da je pri vas cveti? Odkar je nov direktor, je vse drugače. Ne, tu pa spoh ne gremo. Čaki, škaj se pa men zgodi? Daj še ti štorja s kolesi, pa gremo potem na moj, da povem, 15 minut o tem, kak je bilo na nizozemske. Škaj bo na konc? Na konc dej, ja, ti bo dal na konc cel 15 minuta neprekinjen slot, mi bova šla lulat, ti pa sam povej. Ne, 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 lulat. Naredil bom svoj podcast. Scat. Holandija. Po naslov. Jedu boš holandsko omako. Dutch. Sam ti bi lahko razlagal o tem, samo avto, v unmu, a što šel z Defenderjem? Ne, avto domo. Kemper. Zgodba se razpleta. Pol nisem... Čak, zadrž, ne vsega na enkrat povedati. Ja. Se pravi, ovod smo še naredili. Ja. Res tega reže, Joco, Jože, Robežnik, voditelj, fest, človek. Relativno agresiven so govorc. Ja, videl, sploh, kaj, kar... če pride z agresivnim cestnim kolesom. Ne, danes nisem z agresivnim, taj bolj holandski. A ti sploh poslušaš, ali sam čakaš, da boš lahko povedal svojo zgodbo? V glavnem, no, danes Jože ve. Meni je Jože glede ve. Tega, kaj vidimo prav ta bolj, ko ne ravno, ko smo že baglik pri ravnini. Ja, škje velike ravnine. Škje po ravnine? Nizozemska. Aleš odpel. A že do dvrst bil kdaj na nizozemskem. Mojster, ker jaz sem bil. Daj, gremo, povej. Dons ve Jože. Spet. Ja, spet ve Jože. Miro nima pojma, tako da najboljš, da... Kar poveš, kdo ali kaj je? Špric dekca. Špric dekca. A je to neki... Umazanga. Ja, ogamanga. V kakšnem smislu ne razumem. Če gremo kar na... A je to neki... Kar direkt. Kar najstniki imajo. Kar imajo najstniki. Ja. A zelo bolj natančen. ne, prosim ne biti. Ne, lahko sem nočen biti. Zato, ker medva še vseeno iščema neke sponzorje okay, dober, čak, in nočema jih odganjati. Ja. Se pravi, dej še enkrat vpraš. Ali je to, ko neki špricne, pa rabiš neko dekco, da pobrišeš. Ne. Ja, nač, to je bil podcast, res tega ne. Same pa veš, moram reči, da je pa čist druga dinamika, ne, ko pa recimo hapah s henomenom, ali ko je bilo. Ko pride pežama v podcast, res tisto... Poslušate z odprtimi usti. Ne, prekurite, ko ne veš niti, ko bi vprašal tu, recimo se ti poraja o... Kdaj te, lahko sprašujete pa? Bolj preprosto. A imajo zdravniki to? Zdravniki... Kriš prica ben, recimo. Aha, čeprav zdravniki to uporabljajo. Ja. Siguren, kakšen zdravnik to uporablja, ampak ne ob upravljanju svojega poklica. Ali to zdravnik uporablja v svojem prostem času? Lahko, ja. Tako. Ja. Ko se vseda na kolo in se nekaj pele. Takrat ne. A kaj je povezano s kolesarstvom? Ne. Mi pa naredili 15 minut v vodo in zdaj spoh ni ja. Kolesarstvo. Zdaj pravi smisla, da je tu, da si pripelo sem. Ej, a je kakšna tudi najmanjša povezava z Nizozemsko
Zaleša sprašujem. Če je z Nizozemsko. Ja. Mislim, siguran na nek način bi se dal. Bi se dal, ok. Ampak to je naša stvar. Siguran tudi Nizozemci uporabljajo. A imam jaz to doma? Ne. Dvomam, sicer te ne poznam toliko dobro spet. Mislim, bil si pri meni doma. In nisem videl, da bi imel, ja. Ni bilo nobenega znaka. Si pa špioniral, ne? Sem, spod, kaj greš ti ja. Na WC, malo pogledam. Ja. Malo pogledaš, pofotkaš. Ja. Ne, to je, to so za hude čase, jaz tudi delam fotkam svoje stvari. Moraš malo, nikoli ne veš, daš koga rabo izseljivati. Ej, ok, se pravi špric dekca. Ja. Pravi, a pa je to, a to ima normalen človek, načeloma to uporablja, ali je to nekaj vezan na en specifičen poklic, ali pa hobi? Vezano je na specifičen hobi. Hobi? Aha. Hobi, ki je lahko okay. tudi, bi se gledal kaj drugega. Je sigurno lahko tudi poklic. Lahko z njim služiš, ampak v osnovi je pa ti, hobi. Se pravi, ti imaš ta hobi? Ne. Dokaj smo rekli gesla, ko so nekako povezani s človekom, ne tako, da so neka osebna gesla. Ne? Ker ampak... Aleš je hotel Nizozemska, sam pač ni imel prejšen del. Neč, je povezan z mano. Je recimo, povezan z tabo. Uporablja se na področju Ljubljane in jaz sem iz Ljubljane. In sem jaz živim, jaz sem stalno prebivališče v Ljubljani. Bravo. Bravo, veliko ljudi nima. Ne? Ja, lej. In tudi drugi se uporablja, aha. Širom Slovenije. A ja, ni za samo v Ljubljani. Jaz sem Slovenc. Ja, jaz tudi. Jaz si iz Slovenije. Ja. Deja, bosta videla, kje sprašvala. Ja, da, ja, se pravi, hočete v Gantu. Hobi. Aleš, po moje sami pa skrije razmišlja. Ne, ne razmišlja. Daj to ven iz sistema. Daj si sam mikrofon malo bolj proti sebi pobrn. Nih se dotikati mikrofon, a ja. Ja? Je boljš. Ok, špric dekca, se pravi, na nek hobi je vezan. A je ta hobi mesten hobi? Mislim, tako nek, nekaj, kar najdeš v Ljubljani lahko. V Ljubljani najdeš lahko. Lahko kdorkoli to špila, ali rabaš neko specifično znanje posebno imeti? Jaz mislim, saj neko osnovno znanje, ampak ni prav visoka overa. Nikoliko basket, futbol, nekaj to, kaj vsak lahko, teoretično. Šport je. Šport je. Mislim, ja, šport. Kaj, šport lahko v prostem času boš nešlo, si profesionalca, ne? Ok. A je kakšno plezanje ali pa kaj taga? Ne. Kaj pa balinanje? Tudi ni. A olimpijski šport? Ja, večnih. Aha. Tek? Po mojem večer variant. Neki s tekom? Ne. Kolesarstvom? Si prej rekel, da ne, tak da ni. Ja, ampak si probal. Rekel, da ni, no, vse je v redu. No, ne, se je, ne slija resico ljuban človek, se to imaš prav. Ja, no, prejšnji podcast je imel nekaj, kar sploh ne obstaja. Mislim... Demo ne jaz biti, ja. Ja, ne. Čakajmo, samo. Demo to. Samo. Tole pa ni treba, da se sliši, se bo pa videlo. Ne, se pravi, letne olimpijske igre. Ja, ja, letne. A so na vodi? Yes, bravo. Zato, ker pač šprica. Bravo. Plavanje. Umetnostno uno ne. Plavanje. Ne, ne plavanje. Ne. Jo, jaz sem pa še mislil, da vem. Ok, probi. Ni plavanje. Plavanje, a je v vodi? A je vaterpolo? A ti smisli, da je una dekta? A veš, ki skačajo ja. Iz... Pa zmer imajo pol še neko mokro brisačo, s katero se obrišajo. A veš, ki so te modeli, ki skačajo? Ja, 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 izkoz. In pridejo dol in pogreš še v en poseben bazenček, tam se nekaj dušira, pa imam pa zmer neko mokro cunco. A je to una cunca, ki jo imajo sodniki pri skokih? Ko un skoč pa zašplica celo tribuno in sodnik pa je samo zame, pa obriše, pa da 9. A je to to? Ne. Ja, samo fora je, da tam ne bi dal 9. Zato, ker manj, ko pošprica, boljše skočil. Je lahko čist malo pošprical, pa je zapihal. Ja, sem, ne. Vzgonski veter. Ja, vzgonski veter, to obstaja. Če mora sodnik vzeti šprit dekcu, pa se on, stari, to je 5. Ti ne boš zmagal. Je z vodo povezan. Je z vodo povezan. Se pravi, potem vaterpolo ni? Ni vaterpolo. Potem pa letne... Če ni plavanje, kaj še? Pa ja, on balet v vodi, ali kaj je on ples? Sinhrono plavanje. Sinhrono plavanje. Ne. Kaj pa še je v vodi? Idemo ja, ne, polje, v Ljubljano pa to probati malo. Kajak. Kajak. Na divjih vodah. Tacen. V bistvu... Benjamin Savšek. Joma. Benjamin Savšek joma. Evo. Dobaj, Benjamin Savšek? Benjamin Savšek. A, vidiš. Olimpijski prvak. Olimpijski prvak na divjih vodah. Zdaj pa, ja, zdaj pa, če rečemo kajak ali pa kanut, to pa zdaj jaz. Ja, v bistvu imajo, oboje imajo lahko. Oboje upravo. Aha, oboje imajo. Aha. Ne, samo odvisen, za Benjamin Savška, to ne vem. Benjamin ima. Je kajak ali kanu? To bi jaz ne. No, evo. Okay. Pa veš, ne, veš, kaj ima? Kanu. Jaz tudi. A je, kaj ima uno, veš, kaj ima samo eno veslo. A ni,
Ne vem. Ja, preklicujem, da vem. Ja. Ej, a je to neka dekca, ki ima, se pravi, noter jo ima, med tem, kaj je na divjih vodah? Tale okolje. Je noter. Tole, ja, takle to, okolje. To, da ne prije voda noter. Ja, to. V... to je, ja. Ja. To je to. To je to. To je to. To je to, ja. To je to. Pogruntali smo, da javno to stvar, ki Fritz obstaja. Fritz je, je ta, se pravi, ta opno, ki si jo dajo, da... Pa to ne moreš verjeti. Jaz sem čist perpelal do praktično, na ciljni črti bom... si me ti nesel. Ja. Ampak tako je. A gledaš kolesarstvo kdaj? Gledam, izmerko. Zelo redno. A si videl, ja. Kako, kdaj, na, na konci je... To je to. Jaz sem un, kaj te borba drug... Borba do zadnjega. Ti si bil, jaz sem v tvojem zaveterju vozil. Jaz sem... Bam, bam, bam! Ti si jaz bil lead in. Jaz sem bil lead in, lead in ja. Luka sem bil, jaz sem bil šprinterski vlak. Luka Mezgec, vzadi... to je pa un ja. Grøne vegan, ki je, je že unga tudi. Ja. Ki je nizozemc? Ja. Sorry. No, zanimivo. Zelo veliko nizozemskih ekip poznamo, yeah. Recimo najbolj znana za nas je... Jumbo. Jumbo Visma. Zakaj je tako znana? Sašo, prevzemi tu. Naprej. Ja. Zakaj je Slovencem tako ljuba Jumbo Visma? Zaradi tega, kaj hecno ime. Lej to. Jumbo Visma. Lej to. Kako je to? Reč zma. Ej, Jumbo ali Jumbo? Jumbo. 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 Jaz rečem Jumbo Visma. A kakšen džumbu zdelamo tlele? Aj, ko, ko, ko gre voda na, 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 na mlin Rogliča, rečem jumbo, če pa ga kaj pobiksajo, pa rečem, ah ti džumbu ti. Džumbu ti, ja. Ah ti džumbo. Sorry, kad sem ti vzel, veter sem ti stilov, tako, veter iz jadra, kad sem ti stilov, thunder, sam lej, lej, survival of the fittest. In, ja, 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 ja. Ha? Lepa. Kar fit. Ja. V glavnem, nekaj novega smo se naučili. Sem to dejansko obstaja. Ja, špric dekca. Ker tudi deluje tako, da bi ti to tvoj sin povedal. Ne, ne, ne. Ne, ne. Ti je sin povedal, a je govoril v zlogih, ali je govoril gladko. A ti veš, kaj je špric dekca. Špric dekca. Ca. Se pravi, ko greš, kam grem naslednjič v na divje vode kanuizirat, na divje ja, vode kanuizirat. To tako se tako mi kanuiziramo rečemo, kanuizirat, ne. Tu če ja, greš mi pa na, kanaliziramo. To pa tu če greš ja. Na mirne vode, se pravi na Ljubljanco, si ja. Daš to gor, ker ti k, ti teče dol. Ja. Jaz sem to v avtu tam, ko grem noter, če ideš, da zlezem skozi eno tako mini lukno, pa ko grem ven, ajde da ti Ja. Zapre vrata in pa zlezem noter in ko greš ven, zgleda malo, kada se rojevaš. Kada se rojevaš, super, ja. Ja, ampak je pa... ja, da ja. Je, si pa suh. Ja. Glavno... In to je važen. Veliko smo povedali, ampak dve stvari še imamo za povedati. Prva je, kje nas lahko najdete, druga je pa potem bo Aleš imel en kratek monolog o nizozemski. Tako da, Jože, kje te lahko ljudi najdejo? Ne, ne, zdaj, trenutno bi, da sam me pofollowajte, prosim, na Instagramu. Mm-hmm. Tako. To je vse, kar rabite. To je to. Ja. Kolesarstvo, EU stvari, te dva stvari. Vse to. Vse to je tam. Sašo Stare, tudi me pofollowajte na Instagram, lahko me pa pofollowajte tudi kje drugje, drugače pa lahko followajte tudi predstavo Fantoščino, ki hodi po Sloveniji in zabava nožice. Brigant, Stare, Papič, fajn je. Aleš, zdaj pa še ti povej, kje te najdejo, pa pa mirno na Instagramu vsak dan objavljam sliko limone. To To bo kar dogajalo. Zdaj res raste. Ful. Super, dobro. Ja, tako, po centimetr na dan. Sem presenečen. Kak... Se od centimetra. Skor centimetr. A meraš? A daš merilo zraven? Ne, ne, ne. Ne. Od okativna metoda. Ja, sam imam to, kar tudi augen mas imam dober. Zdaj pa, ja. Aleš? Koliko je to, recimo, dolgo? Ja, povej. A ja, to pa, lej, to pa tako narediš. Ne? Tole je pri vsakem človeku 10 centimetrov. Ne? In pa daš takle. Se veš, da... Aleš, se veš, da ljudje, ki to poslušajo samo v audiju, so tebe ne vidijo, kaj si pokazal, pa so sam rekel, zato a, lej, a veš, tole je pri vsakem človeku 10 cm in ne ti povem, da pri enih ima več. Ne, ni, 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 daj, daj mi, daj mi to pa poslido. Jože, daj pa sem. Daj tole, tako ne, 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 prim to, Jože, prim to. Kaj šu? Ne, prim, pa mi povej. Pa mi povej, če to ni 10 cm. Aleš, to ni 10 cm. Najlepša hvala. 10 cm, pri vsakem je isto. Jo, najlepša hvala, da si pršil. Ja. Zdaj pa, Aleš, kaj avtodom nizozemska, povej ja. Vse. Se pravi, okay. Štartali smo 10. smo šli. Ja, ja, ej, se vidimo. Ti kar. Ja, se bom. Smo šli in ja, avtodom smo se rentali prvi, smo vzeli avtodom in je bilo tako cool. Ne? Sam, ko smo imeli tam malega, smo mogli bolj počas. Ne moreš ful kilometra na dan delati, ker se pol premikaš takrat, ko on spi. Ne? In smo šli, štartali smo nedeljo popovdne
In smo šli prvo do, hoteli smo iti do Vrbskega jezera, ne? Ker...